An meinem Wege, da saß der Bettler und sah mich an. So war er schon einmal gesessen, vor langer Zeit. Wie ein Denkmal saß er am Wege, ein Denkmal, das man sich merkt, daran den Weg zu binden, der vor einem liegt. Wie ein weißes, langes Band, damit man ein Band zu messen vermöge. Dort war er festgebunden, von dort kann ich es messen, damit ich weiß, so lang ist das Band gespannt. Und Bettler saß am Wegrand, alt und fremd, und der sah mich an. Und der Weg war weiß und hell. Quasi der Auto. Ja, glede, tu hiša. Poglejte tole hišo, tule, poglejte. Takole. Lili Novy, ena izmed slovenskih pesnic, se je rodila v avstrijskem Gradcu. Ampak že 3 leta se je z mamico preselila v tole hišo v Ljubljano, zato ker je pač umrl očka. V tej hiši, ki se imenuje Švajgerjeva hiša, je napisala eno pesmico. Temna so v našo hišo vrata. V temno hišo, visoko vežo, vanjo se sonca svetloba zlata nikdar ni ulila in ulila ne bo. A nad portalom zunaj nosi sklonjen v ramenih kamniti mož, kakor da samo lepoto trosi nežen balkon iz železnih rož. Temne so v našo hišo vrata, temno drži visoko vežo, vanjo se sonca svetloba zlata nikar ni vlila in vlila ne bo. Lili Novy velja za eno najboljših slovenskih pesnic in prevajalk poezije. Pesmi je začela objavljati okoli leta 1921. V nemščino je prevedla dela Otona Župančiča, Prešernov sonetni venec, v slovenščino pa velik del Goethejeve poezije. Ko je Božo Vodušek posvetil sonet z besedami "Tisti ljubeznivi dami, ki pogreša v mojih pesmih božanske iskre," mu je odgovorila svojo prvo pesnitvijo v slovenščini. Odgovor poetu brez božanske iskre. Ob začetku druge svetovne vojne je izšla njena prva pesniška zbirka Temna vrata. Svojim delom je mnoge spodbudila k pisanju, ustvarjanju, življenju. Ko sem brala te njene pesmi, se mi je zdel, da je bila dost divja in dost ekscentrična v tem smislu, kot je bila recimo Frida Kahlo. No. Tak ženski ideal za mene. Ni nič pozirala, ni se nič delala. Ne. Ona odkrito bila taka. Ognjena, močna in seveda ogromna umetnica. In ena največjih pesnic, siguran v slovenskem prostoru, mislim, da slovenski jezik, da seveda so njene nemške pesmi precej drugačne, zato ker so nemške pesmi bolj iz duše išle. Ne. Ena ljubših mojih pesmi je pa pač Rana. No. Ti ne moreš živeti kakorkoli in v poprečnih mejah. To. Tvoje beganje, nemir, vedno nova znanstva, ta tvoja norčava eksaltiranost, oblastiželjnost, ta tvoja strahotna odpornost, ta tvoja divjost. To je bila pač moja raziskava, te Lili Novy in vsi ti intervjuji. Pa nisem hotela narediti zdaj dokumentarne predstave o njej. Ne. Mislim, jaz ne govorim, da je to zdaj izključna resnica in vsi ti njeni stavki in tako naprej. Ne. In sem pač naredila po svoje. So klicali Nora Grafna, ne po Ljubljan, ker se je
pač za tiste čase ekstravagantno tudi obnašala, ne. Ampak vse ne to za tiste čase za eno gospo je bilo mehen le pariška moda, ne. Babice nikoli nisva z bratom klicala babica, ampak vedno Lili. Lili je pa živela, jasno se posod, ampak tako bivala in kjer je bil lesen prostor, je bila tako imenovana lisičja luknja, ne, fuksloh. Tam je imela na mizi polno knjig, knjig je bilo vse posod. Ona je seveda imela vse klasike, torej naj si bojo to avstrijski, nemški, Goethe, Thomas Mann, pa tako naprej, samo naštevam nekaj naslovov, ne, pa tako tudi ruske, ne, in tako naprej. Ko je prišel trenutek, ne, ko je prišel na vdih, ja, ona to takoj zapisala, imela je pa sabo škrnicle, ne, pa imela je sabo papirje, ne, kakšne listke in tako naprej in je potem to zabeležila. Ne. Ko je bila pesem tako kot napisana, da je ona smatrala, da je to zdaj v redu, potem nama je to pesem prebrala, ne, in naj vprašala, kaj mislila. Ne, in to se dobro spomnim, ne, kako mi je recimo, kako je prebrala recimo pesem Somrak z tem refrenom, ne, in lune ni, so rekla. Lili, to je zelo dobro. Čudežen je začetek vsakega življenja. Tisto prvo prebujanje iz nezavedno rastlinskega v nagonsko živalsko in iz tega v jasno zavedno človeško bitje. Zabrisani so prehodi, kakor pri mladiki, ki se razvija iz sanjave mehkobe in hrepeneče vzleti in se dviga do polnega bogatega izraza. Kam vodi pot? Kje je konec razvoja? Je konec začetek? Ko je Lili Novy zrasla in šla v šolo, je ugotovila, da ne mara šole. Ni marala učiteljic, ni marala sošolk, strašno je bilo dolgčas in zato je nehala hoditi v šolo. In zato je imela doma domače učitelje in učila se je v glavnem jezike. Staro grško, latinsko, francosko, slovensko, nemško. Bila je brezmejno radovedna. Pri vsem tem pa je največkrat sama videla več kot vsi učenjaki okoli nje, in je le malo kdo dosegel globino njenih misli in čustev, a včasih tudi znanja. Jaz sem pa slišala to zgodbo, da je pač Javoršek bil zaljubljen vanjo, ne. Se mi je zdel prav tako absurdno, da človek napiše, mislim, o ženski dosti debelo knjigo na slovenskem prostoru, pa na nek način je bil njen prijatelj, ne, in podpluva po njej. Zato mi je bila ta knjiga en žalosten, skoraj odvraten dokument o tem, kakšna je ona bila. Da bi ona hotela v komunistično stranko. On jo pravzaprav nekako umešča veliko preveč kot razvajeno iz aristokratske družbe, družine. Ne. Krlili je bila seveda v nekem plemenitem smislu aristokratine, ne, da tako rečem, ne, ampak skromna. Slovenski jezik se tukaj ni govoril, oziroma se je govoril samo za hlapci. To seveda vse skupaj ni res. Kaj je res, je ona napisala sama. Kaj je bila ta hiša in kaj so bile vikrče. In iz njene lastne podobe prvnične izhaja, da je bila ta hiša kakšna temačna hiša in tako naprej. Jože Javoršek je bil neka stična točka za Lili z Evropo. Ona je iskala, živo iskala stik z Evropo.
Leta 1985 je televizija Slovenija pesnici posvetila polurni dokumentarec Pesnica dveh svetov. Scenarij zanje je napisal Denis Poniš, ki je istega leta izdal izbor njenih pesmi zbirko Goreče telo. Lili Novy opiše kot prvo slovensko pesnico evropskega formata. Njena poezija namreč na izviren način odpira in korespondira s temeljnimi vprašanji, ki jih svojo eksistenco in esenco odkriva sodobna poezija. Tukaj gre moja opaska na tezo o njeni dvojnosti, ne? Nemška in slovenska. Ne? To ne drži. Lili je bila enovit človek, ampak daleč pred svojim časom. Jezik je inštrument. In govoriti o dvojnosti je približno tako umestno, kot če rečeš za nekega komponista, ne, ki je zdaj napisal eno skladbo za klarinet, potem pa je napisal eno skladbo za violino, ne, da je to da je komponist dveh svetov. No, takole so pa z dedom hodila vsako leto med obiski drugih grobov, še posebej k Lili Novy, na grob in ji prinesla ikebano, pa prižgala svečo. Kakšna je pa bila? Kako se ti spomniš? Ona je bila taka v mojih otroških očeh takrat zelo energična, rdeče našminkana, vitalna teta. In je obiskvala deda. Na enem izmed teh obiskov je me vprašala, če pišem kaj pesmi. Seveda jih nisem pisal. Potem je pa vzela iz torbe škrnicelj pa en mehen svinčnik in je rekla, to si morda, kar ti pade na pamet, si zapiši. A je ona tudi pisala na tako? Ona je vse si zabeležila, ker prav sicer pozabeš stvari. Ne? Pa si napisal takrat kaj? Takrat nisem napisal nič, ampak zdaj po 55 letih in pa v bistvu tisto domačo nalogo izpolnjujem z eno kitico pesmi, ki mi je povedal samo enkrat dedek, sem si jo pa ne vem, zakaj zapomnil. Ali si ti že dosti knjig napisala? Joj, Lane! Zdaj si me pač tam prijela, kjer me peče vest. Da, Lane, kar vprašajo, kako je s temi knjigami, na katere čakamo in ki nam jih ona že dolgo obljublja. Ko so Oboki išli, mislim, da sva Oboke nekje dobila ali pa da sva jih celo kupila. So pa išli po njeni smrti, ne? Josip Vidmar jih je uredil. Ona je imela v Vidmarja veliko zaupanje kot esteta. Ni dočakala, da bi šli. Teta Lili, zakaj pa si taka? Zberi že vendar tiste listke. Ali je sploh že kaj tvojih pesmi šlo v knjigi? Že, Lane, že. Moja zbirka za odrasle, Temna vrata, je išla pred vojno. Še nekaj pred tem pa so išle v presledkih tri knjige mojih prevodov naših pesmi v nemščino. Med njimi so najvažnejši prevodi Prešernovih pesmi. Vidiš, da vendar nisem tako strašno nemarna. Že, ampak tega je že dolgo. Zdaj pa le spet kaj zdaj. Kaj pa, če umreš? Kdo naj potem stika za tvojimi listki in jih urejuje? Lili Novy, moja stara mama, so nekateri tudi označili za lirično pesnico, ne? Če pogledamo to, že to knjigo Temna vrata, tukaj mogoče ja, do neke polovice. Že zadnji del pa ne, ne? Je pa taka svetovljanska vsebina ali preroška, ne vem kako, ne, bolj že za naslednje obdobje razmišljanja, ne. Jaz sem pač dedič tantjem in z tega moraš imeti en občutek za to, da je včasih treba tudi kaj vrniti pa kaj narediti za to, da si si tisto, kar si že dobil, v resnici zaslužil, ne. Temna vrata je bila ena taka začetna zbirka njenih pesmi, ne vem, mislim, da jih je okrog 60, so bile samo med vojno za dobiti, pa nekoli kasnej, ne. Jaz sem to dal v računalnik, prijatelj mi je to natisnil za majhen denar in
tega je bilo natisnega 2000 knjig. Po natis faksimile temnih vrat, ne, je mehen korak. Ta nemške pesmi, to je veliko večji korak, ki še ni dokončan. Mein Leben ist wie ein zerschlagenes Glas, das seiner hielt gefühlt bis an den Rand und trank daraus und warf es in den Sand. Die Splitter aber sind auf Gartenwegen im Herbst und harten Regen lang gelegen und wurden unten vielen Schritten klein und sanken langsam in den Boden ein. Aus diesem Glas trinkt nie ein Mund mehr Wein. Doch eines Tages wird vielleicht ein Kind ein sanfter Knabe, der zu einsam lebt. Ein Dichter, der im eigenen Herzen grabt, auf diese Wegen gehen, die ewig sind. So viel Masken, so viel meine Leben zu deinem entgegen. Osebno njene topline nisem nikoli začutil, zato ker je bila tako ekstravagantna, ne. Do njene prave duše sem prišel pa šele prav skozi nemške pesmi. Njene nemške pesmi niso bile tema. In očitno niso bile tema zato, ker seveda je bila nemščina tukaj. Mi moramo vedeti, da po drugi svetovni vojni so ljudi pobijali samo zato, ker so bili Nemci. Civilne ljudi. Samo zato, ker so bili Nemci. Nun bin ich so lange gegangen. Nun bin ich so weit gelangt und frag noch immer befragen, was wird von mir verlangt? Was soll ich bringen und geben? Was soll ich wollen und tun? Soll ich im Ruhenden leben? Soll ich im Lebenden ruhen? Pridite, pridite. Vsako nedeljo ob 11 je šla Lili Novy s svojima vnukoma k maši v tole cerkev. V unionski kavarni ni več mize, za katero smo ob nedeljah po maši posedali ob kavi in žemljah, zakopani v revije in časopise. Prostor pa je še. Lili je pisala najprej v nemščini, ne. In te pesmi je ona nekako podarila, torej Vidi Novakovi, da jih pač uredi in mogoče objavi, ne. Sam te njene nemške pesmi nikoli niso išle. Ona je hodila k frančiškanom, ne. Je pa seveda videla Boga na velik bolj kozmopolitanski splošen način, tako kot ne rabiš biti šolan ali nekaj, da si inteligenten. Inteligentni ljudje vejo, da ta notranji Bog, ki ga vsak vseb nosi, da je to eden in edini, ne. Lili je bila v spalni srajci, midva sva bila tudi v spalnih srajcah, ne, in Lili se je postavila tam pred divan, ne, in potem je Lili začela, ne, in midva sva pa potem povzela, ne, angel, varuh moj, bodi vedno ti z menoj in tako naprej, ne. Te izlizane kamnite plošče,
prav tisti bledi kamen, na katerem si klečala. Na njem stojim. Zdaj vem, da si že desetletja pokopana. Schon in dunklen Tagen sah ich seinen Sinn. Lass mich dich selber fragen, wer und woher ich bin, wo und warum ich gehe, was mir der Weg verheißt, was mich in deine Nähe reißt und daraus verweist. Wächst du aus meiner Nächte Elend und Einsamkeit, bin ich aus deinem Geschlecht, aber mit dir entzweit. Hast du mich jemals verlassen, wenn ich im Moore schlief, wenn ich in den traurigen Gassen schrecklich mein Herz dich rief? Wenn ich im Blute weinte, Erde im Angesicht, sag mir, was ich meinte, sieh, ich weiß es nicht. Jaz se spomnim, ko ste vi trije prišli. A ja? Ja, to se spomnim. Enkrat eno popoldne, Lili je prihajala zmeri v črnem. Ja. Zdaj imam v spominu, da je imela tudi poleti tisto lisico. Ne, tista ni imela poleti. So še kakšne druge ženske hodile tako na obisk? Nobene. A sam Lili? Samo Lili od teh umetnic takrat praktično ni bilo. V tistem obdobju je bila motor literarnega in tudi širše umetniškega življenja in povezovalec vsega tega. Se pa popolnoma strinjam, da si je morala izboriti svoj prostor. In to je najbolj recimo plastično, ne, se je pokazalo pri penatih. Na začetku so se ti penati, te ženske, ne, hoteli znebiti, ne. In ko je naslednjič prišla, so vsi ti penati spustili hlače, zato da bo pobegnila. Biti ženska, ne, v tistem času, pa biti pesnica, poet v Ljubljani, ne, že danes recimo imaš, se mi zdi, da je ta družba še zmeraj zelo šovinistična, ne. Jaz sem že prvič bral tle, Beklerja, ne? A ja? Ja. Te pesmi jih je moja mama odstopila vnuk. Da se to tam praši, to je bilo meni že prejasno. In iz tega je pač sva dešifrirala z ženo to nemščino, ki ni enostavna, ne. To je stara nemščina, še dobro, da oba dva, kako to obvladava. Ena pesem je pa v gotici, te pa še zdaj nisem dešifriral. In temni Bog mi pravi, bodi moja, kot si bila ob svitu svojih dni, še rosna, nezadeta še od soja, ki dušo pali, ko se razgori. Kot velik ptič sem te v nočih plašil, šumeli sta nad tabom i peruti, a zjutraj so se tvoji mehki čuti razcvitali. In jaz sem vanje lil čarobne kaple svojega napoja, do korenin prepajal tvojo rast. Izvajal sem na tavo vso oblast in še si moja, moja bolj kot svoja in moja boš do skrivnega razkroja. Glede na to, da je bila Lili aristokratinja duha, sem napisal tudi to pesem Hlap in prah z mislijo na njo. O duh, tako lahkoten si, brez teže. Da še brez teže nisi, da niti misel nisi. Nič me kakor ti,
tako sladko, boleče ne skeli, samo ljubezen. Oj, to bo pri nas lepo, ko pride pomlad, pomlad. Nad klančkom svetel bo venček zlat in kos bo zažvižgal prvi krat, tako je danes toplo. Od Lili je pač prišel tist dih tega pesnjenja, ne? In sem potem pač napisal pesem Drevo. Ne? Potem sem to pesem deklamiral Lili, sem rekel Lili, napisal sem to pesem, ne? In Lili je bila prav vesela, rekla, da je pesem dobra. Ne? Nekako sem se počutil potem neko sorodnost zno. Ne? Iz šole sem hodila rada po ovinkih in si ogledovala stare kotičke in stavbe. Posebno portal z velikani, robo vodnjak s čisto podobnimi občutki kot danes. Vodnikov spomenik sem imela zelo rada. Hodila sem kraj njega in prebirala besede, ne hčere, ne sina. Nisem jih razumela, lepo sem izvenele. Ko sem odraščala, sem se vedno bolj navezala na to mesto, na njegove starinske lepote, katerih čar sem že kot otrok nezavedno tako močno občutila. Včasih bi rada prosila, varujte vi, ki vam je to mogoče, te naše neprecenljive, nenadomestljive cenosti. Vsaka mi je tako draga, kakor poteza v obrazu ljubega človeka. Ta moja stara Ljubljana mi je tako zelo pri srcu. In dokler bom gledala let golobov nad njenimi strehami, jo bom ljubila. Vida Novakova je pa bila tista, ne, ki je pa Lili dopovedovala, ne, da naj to naredi, ne, in da so to resnično izjemne pesmi. Ne. To se mi zdi zelo pomembno, ne samo, da bi kazala raziskati, to bom raziskal. Nemške pesmi to niso, ne, so pa pesmi v nemščini. Sama recimo je rekla, da slovenske pesmi zvenijo v slovenščini, nemške pa v nemščini. In če bi ona hotla te pesmi prevajati, bi jih že sama, pa jih ni hotla. In je rekla, da se to naj ne dela. Teh pesmi je 250. Ravno za ene tri knjige bi bilo, ne. Tam pa so še tamle škrnicli, kjer so po delih pesmi. Vsebina teh pesmi je ravno tok, skor ravno tok tvoja kot moja, ne. To je Lili napisala, ne. Du kannst nicht im All sein und noch in dir. Willst du dahin, musst du dich selber lassen. Tragst du nach den Unendlichkeit Begier, musst du den Kerker deines Geistes hassen. In eine tiefe Einsamkeit versenkt, musst du in dich und dein Geheimstes schauen. Von einem Quell von Fernier getrankt, genaht, von überirdischem Vertrauen. Dann brichst du wie ein Keim aus dir hervor. Dein Fleisch ist nur mehr deinem Geiste Nahrung. Du wächst ins ewigliche Licht empor. Und weißt du den Sinn des Wortes? Offenbarung.